Pozdravljeni, dragi otroci! Ponovno prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Le kdo ne pozna Pujse Pepe in njene prikupne družine. V današnji pravljici pa bomo spoznali še prikupno zobno vilo, ki je neke noči obiskala Pujso Pepo. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Pepa in zobna vila. Pepa in Jure zelo dobro skrbite za svoje zobe. Doktor Slon, zobozdravnik, jima je pokazal, kako si jih morata pravilno čistiti. Pepa in Jure si vsako jutro in vsak večer očistita zobe. Pepa in Jure se rada igrata zobozdravnika. Pepa je zobozdravnica, Jure je njen asistent, gospod dinozaver pa je pacient. Kako lepe in čiste zobe imate, gospod dinozaver, reče zobozdravnica Pepa. Se zasmeje Jure. Nekega dne po končani igri Pepa in Jure večerjata, ko kar naenkrat nekaj pade na Pepin krožnik. Pepa se ustraši in poskoči. Kaj pa je to? Vpraša. To je zob, se zasmeji oči Pujs. Kako pa je prišel na moj krožnik? Vpraša Pepa. Poglej se v ogledalo, ji predlaga mami Pujsa. Pepa se pogleda v ogledalo in opazi, da ji manjka en zob. O ne, zajoka, moram k doktorju Slonu? Ne, reče mami Pujsa, to je mlečni zob, mora izpasti, da lahko zraste nov. Mlečni zob? Kaj je to? Vpraša Pepa. Mlečni zob je otroški zob, pojasni mama Pujsa. Aha, reče Pepa, torej mi bo zrastel nov zob. Mami Pujsi prikima. Ja, kaj pa naj zdaj z njim? Vpraša Pepa. Če ga nocoj pustiš pod blazino, ga bo vzela zobna vila in v zameno pustila bleščeč kovanec, reče mami Pujsa. Tega večera je Pepa z družino gledala televizijo. Kar naprej je razmišljala o zobni vili. Ko odrastem, hočem biti zobna vila, reče Pepa. Oči Pujs pa se zakrohota. Kaj pa hočeš postati ti, Jure? Vpraša oči Pujs. Jure objame svojega dinozavra in reče: Zavelj! Pridi, Jure, zakliče Pepa, da ne bova zamudila zobne vile. Oba stečeta po stopnicah in se oblečeta v pižami. Ne pozabite umiti zob, zakliče mami Pujsa. Jo, kaj pa delaš, Pepa? Malo pozneje vpraša oči Pujs. Pepa previdno čisti zob, ki je izpadel. Hočem, da je moj zob čist in bleščet za zobno vilo, razloži Pepa. Pepa položi zob pod vzglavnik. Sta prepričana, da ga bo zobna vila lahko našla? Vpraša. Seveda, odvrne mami Pujsa. Obljubim. Lahko noč, Pepa in Jure. Lahko noč, mami. Lahko noč, oči. Počakala bom na zobno vilo, zašepeta Pepa Juretu. Pepa čaka in čaka. Kmalu se sliši samo še Juretovo smrčanje. Ostala bom budna, dokler ne vidim zobne vile, si odločno reče Pepa. A kmalu zatem Pepa trdno zaspi. Cin, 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 kaj pa je bilo to? Zobna vila. Živjo, Pepa, zašepeta. Izpod vzglavnika vzame zob in ga zamenja s kovancem. Kako lep in čist zob, zacimlja. Najlepša hvala. Pepa naslednje jutro, takoj ko odpre oči, skoči iz postelje
in pogleda pod vzglavnik. Bleščeč kovanec, vzklikne. Mami, zobna vila je res prišla. Gotovo je bila vesela, da si ga tako lepo očistila, se zakrohota oči pujs. Naslednjič bom pa res celo noč bedela, se zasmeji Pepa. Ja, res simpatična zgodba, kaj ne? Tudi sama se spomnim svojih otroških dni, ko so mi izpadli mlečni zobje in je bil moj nasmešek malce pomanjkljiv. Še dobro, da so stalni zobki hitro zrasli in še danes krasijo moj nasmešek. Otroci, da ne pozabim, za zobke je potrebno dobro skrbeti in jih krtačiti zjutraj in zvečer, tako kot sta to počela Pepa in Jure. Prijazno vabljeni k poslušanju še mnogih drugih pravljic, ki vas čakajo v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Otroci, lepo se imejte in radi se smejte. Čau, čau! Kako prijazno od tebe, a ne? Da si razveselila Pepo.